V slavnostnem nagovoru je župan Ivan Molan opisal dosežke od praznika do praznika. Uspehi so posledica zmerne politike občinskega sveta in sodelovanja, je poudaril. In mislim, da to tudi je rezultat vsega, da smo v tem obdobju imeli kar čez 70 milijonov investicij. Od tega nam je uspelo pridobiti preko 30 milijonov sredstev na razpisih ali evropskih ali državnih. Da je sodelovanje ključ do uspeha, se strinjajo tudi prejemniki oktobrskih nagrad. Anica Krančič iz Sromeljo je dobila za predano delo v krajevni skupnosti. Če rečemo, da nas pride 15 na akcijo, nas pride 28, tako da so res zelo pridni in njim še enkrat hvala, da smo uspeli to, kar smo. No. Simona Rožman-Strnad, zborovodkinja pevskega zbora Viva, je oktobrsko nagrado prejela za razvoj glasbe v občini. Prava vrednota tega, kar počnemo, je v sožitju z vsemi ljudmi okrog nas, ki bivamo skupaj, ki delamo skupaj. Je v imenu vseh nagrajencev povedala v zahvalnem nagovoru. Oktobrska nagrada poleg listine pomeni tudi finančni priboljšek. Podjetnik Marjan Cvetkovič, ki je nagrado prejel za razvoj gostinstva in turizma, se je denarji odpovedal v korist bolnišnice. V občini je na področju mladinskih dejavnosti pustila vidno sled nekdanja podžupanja Patricija Čular, ki je začrtala smer obnove in razvoja mladinskega centra. Župan je podelil plaketo. Posledica dela mlade ekipe je znak kvalitete Sveta Evrope, ki ga je Mladinski center Brežice prejel kot tretji v Evropi. Priznanje občine so podelili moškemu rokometnemu društvu za 50 let, motoklubu Škorpion za 20 let organiziranja odmevnih taborov ter podjetju Fomes Gradbeništvo za družbeno odgovorno delovanje.